Pridijo, z vasi pridijo, v glavnem vsi, tudi starejši, ja. Pa le... Sem dopade. Tmencev je bolj malo, drugač pridijo pa z cele Slovenije, no, tudi so jetari pa tako. Tako... To je kdaj to konc? Bolj hipijada. Konc avgusta. To zadnji vikend v avgustu, ja. Te v bistvu zbereš različne velikosti kamnov in jih postaviš pa tu nek. To je pač ostalo, da ko polahajo pa tleh kamen. Ja. In to je rezan kamen. In koha pač oglasiš pa soja, ne, odvisno po kjeri lestvici. Aha. Kud ti paše. Dele, te spodne strune so, so dele simpatetic strings, ki v bistvu, ki zašpevaš, ta prav tu, kakor je vršena ta struna, polje vibrira samo od sebe. Podobno kot pr, pr sitarju, ne, ja. Ali pa pr sarandu. Z česa, ki si pa dobil tole, tole skledico, pa drugo? Skled sem kupil, ker pri telih. Suho robo, pa sem samo opno napil čisto. Kakšno je opna iz ovčje kože? Ta je, ne vem, z Indije, ne vem, s če se dela. Pa ta v bistvu je ful podobna, samo je... Skrave niče z Indije. Ta je na začetku bila, na začetku izgleda drugače. Bilo to zašrafano te na zid in pa so bile 4-metrske strune napeljane čez zid. Sam pali sem jo... Mislim, se ne dalo premikati. Ma kaj pa dobiš ti inspiracije za take instrumente? Kaj vem? Ne vem. Mislim, a iz kakšnih indijskih, afriških? Ja, to je, to vina je ja. Indijska rječa, ne. Mislim, se to je tako bolj primitivno. Tole pa ne vem. Pa me ne. Pač, če napneš strune, itak bodo delali preko opna. Ja. Maja kar glasno. Da se špevat pa samo slajdom noto. Ker je... Nima preči. Nima preči, kaj. A z lokom ti graš? Ja, da se, ja. Tale predalje pa... Če ga lahko špilaš tako, ker tamburo to je ta instrument, ki se spremljajo, lahko špilaš s palčkami gor. Zanač, pa grodja, ne, od predala, navijalce in strune in ja, neče. Uglasite čist po svoje ali imate kakšne, ne vem? Ponovat tako, kakor indijski. Je pa H, a ne pa če na strunu za podlaho. Te dva tona pa te, če so spodi, so pa pač kvinti na to. Kako pa tudi imate dost instrumentov po takih indijskih ali pa kot spominjajo na indijske? Ja, jaz sem pol leta sem dal pa Indiji bluzi v malo, tako da sem imajo ful instrumentov zanimivih. No. Pa si ki špilo z njimi? Tudi ja, malo. Tako bolj malo, bolj sem pa šlo še malo, zato ki so preveliki majstri. Pa si dolke instrumentu kupoval ali si sam? Sarangi sem kupil dole, ja. Aha. Pa si tar, ali ne? Ne, sem tar... Star ima ena parjatica, no. Pa si ga kdaj sposobil. Aha, nikoli. Thank you.
Yeah.